Kako pa gledate na ta predlog, ki nastaja znotraj koalicije, da bi se ustalil datum, da bi bil imeli fiksen datum volitev vsaka 4 leta, ne vem, naprimer pomladi, marca, pred tednu junijo? Ja, kako boste pa potem razpisali predčasne volitve, kadar bodo potrebne? Se ta opcija ne bi izničevala teh možnosti za predčasne volitve, no, ampak da bi te redne volitve, ki bi bile, da se ne bi tako kot se zdaj non-stop zamikala, ampak da bi bile zafiksirane naprimer na prvo nedeljo marca. Ja, samo, če so predčasne volitve, potem roki, ne, mandata začnejo teči od tistega datuma. Če bile predčasne volitve recimo, ne vem, marca, ne, potem bi bil mandat državnega zbora 4 leta in bi bil rok za naslednje redne volitve naslednjega marca, ne glede na to, kaj bi mi zdaj zapisali v ta zakon. Če bi hoteli fiksen datum, potem bi morali bistveno spremeniti tudi ostale stvari. Ta rešitev ni tako enostavna, kot zgleda na prvi pogled. Po te vaši možnosti pa bi prišlo do predčasnih volitev, ne vem, da bi že to jesen... No, tako bom odgovoril. Kaj mislite vi, ne? Ali potrebujemo predčasne volitve ali ne?